delajo njihovi dijaki, ali se morda najdejo kakšne napake tudi pri nas, pa ne samo na nivoju osnovnega in srednjega šolstva. Spisi, ki smo jih analizirali, prihajajo Zvezne realne gimnazije oziroma Zvezne gimnazije v Celovcu, torej Slovenske gimnazije. Ta je kot svoj začetek ustanovitev imela v letu 1957. Maja je minister za pouk takratni predpisal odlok za ustanovitev Slovenske gimnazije. Septembra, začetkom šolskega leta, pa je Slovenska gimnazija začela tudi delovati. Kar nekaj različnih ravnateljev je bilo v tem času, morda omenjamo predvsem prvega ravnatelja, dr. Jožka Tišlerja, ki je velja dejansko danes za očeta Slovenske gimnazije v Celovcu. Lansko šolsko leto je bilo 55. šolsko leto delovanja gimnazije, ko je maturirala tudi 50. generacija maturantov. Vpisanih je bilo dobrih 500 dijakov na različnih tudi programih, tudi nekateri z več različnih jeziki. Zanimala so naju jezikovna odstopanja od knjižne norme, to se pravi na različnih ravninah, pravopisni, oblikoslovni, skladenski in tudi besedijski. Skušali smo ugotoviti, kako je s sovplivanjem vseh značilnosti, ki se pojavljajo glede na socialno zvrstno in pa socialno zvrstnost in medjezikovnost. Torej, koliko tega se vendar v spisi tudi pojavlja. Temeljili smo na kar nekaj podobnih sorodnih analizah, ki so bile objavljene. Morda izpostavili res to, da smo skušali temeljiti na tistih analizah, ki so bile tudi vsebinsko najbolj sorodne. V analizo sva zajeli 45 šolskih spisov različne tematike. To so bili spisi, ki so jih dijaki pisali v šolskem letu 2010-2011 pri pouku slovenskega jezika. Pri dijaki, ki so spise pisali, so bili stari od 12 do 15 let. To je nekje primerljivo z zadnjim triletjem naše osnovne šole. Torej v vsakem razredu je bilo izbranih pred, sva dobili 15 spisov. Seveda sva te spise dobili z ravnateljem privoljenjem. Pri tem pa nama je pomagala tudi študentka, sicer na Filozofski fakulteti v Mariboru, Simona Dobršek, ki je v tem šolskem letu tam tudi poučevala slovenščino. Vsi spisi so bili anonimizirani. Skratka, nobenih osebnih podatkov nisva s tem zajeli, so pa bili z ravnateljem dovoljenje fotokopirani, tako da sva imeli pravzaprav gradivo, ki so ga imeli pri roki tudi učitelji, ko so analizirali same napake. Torej, zanimalo naj je, kako, do katerih vrst odstopanj prihaja, torej pravopisnih, oblikoslovnih, skladenskih in besedijskih, tako kot je kolegica že poudarila, koliko se ta odstopanja pokrivajo z odstopanji, ki jih lahko najdemo pri slovenskih tako osnovnošolcih, pa bomo rekli tudi srednješolcih in študentih, in koliko je pravzaprav takšnih, ki se pojavljajo res specifično na tem dvojezičnem govornem področju. Glede na to, da je gradiva bilo zelo veliko, sva izbrali po sklopih seveda nekatere primere. Povem naj, da se seveda določeni primeri ponavljajo, kajti v eni povedi morda zasledimo več odstopanj, tako ali ločilo ali velika začetnica. Povedati je treba, da kar se tiče pravopisnih odstopanj je veliko napak pri veliki in mali začetnici. To vemo, da tudi pri nas se dogaja, tako da to jaz bom morda kar sproti nekoliko pokomentirala. Ravno velike in male začetnice pri stvarnih glasnih imenih se je pojavilo enkrat z veliko, enkrat z malo. Prav tako sva sklepali, da pri samostalnikih najbrž je to močan vpliv, vendar le nemščine.
pri nenaselbinskih imenih, prav tako tisto osnovno, osnovno pravilo, da se pač prva beseda piše z veliko začetnico, je bila tudi, kot vidite, zastopana ta napaka. Precej je majkajočih vejic, zlasti pri zapleteno zloženih povedih, se pravi, da je bila odvisna stavkom. Kar se pa tiče rave narekovaja, pa tudi povem naj, da so seveda vsi ti spisi bili popravljeni, zelo korektno popravljeni, učitelji so posledno popravili napako, opozarjali na njo, pripisali pravilo in iz določenih primerov so tudi razumeli, ali je to bilo tudi pričakovano, ne, ali pa morda kdaj tudi ne. Torej, narekovaji so tudi eno izmed teh področij. Pisna znamenja, ki delajo še vedno marsikomu, ne samo učečim se, težave so recimo znamenje za odstotke. Ne? Tako da presledkov v glavnem ni bilo in pa to, kar vidimo dan na dan, tudi v opraševalskem jeziku, vezaj, pomišljaj, stičnost, v pomenu od do oziroma vezaj za in. Pri datumih sva zasledili, torej pri nestavčnih enakovrednih delih, pravopisnice pravi, da navadno pišemo, da čujemo zdaj so, ne? Ta termin navadno je lahko za učenca zelo neroden, kajti lahko si ga razlaga tudi, da nujno, ne? Se pravi, vsaj na levi bi bilo biti, da vidite tudi stičnost. Poslovne značilnosti so pravzaprav tudi zelo bile pogoste, pa jih bomo lahko se predstavila kolegica. Kar nekaj je takih značilnosti, ki so tipične tako za slovenske osnovno srednje šolce in študente. Recimo, torej nekaj pa je takih, ki so res tipični za vpliv, torej nemški jezikovni vpliv. Zelo pogoste so bile napačne sklonske končnice. Tu je lahko posledica tudi torej manjšega znanja obvladovanja sklonskih končnic. Lahko je pogosto prišlo do izpusta pomožnih glagolov ali napačne rabe naslovnik, napačne rabe nedoločnika oziroma namenilnika, torej na mesto, kjer bi moral biti namenilnik, je bil zelo pogosto nedoločnik. Kar pogosta napaka je bila tudi raba svojilnega zaimka na mesto povratnega svojilnega zaimka. Pa vendar misliva, da je to zadeva, ki se sploh v pogovornem jeziku tudi pri slovenskih otrocih zelo pogosto pojavlja in se zapisuje na samo svojilni zaimek. Torej, nekaj je takšnih zadev, ki kažejo na nemški vpliv. Recimo raba množine na mesto dvojine, ker je med jezikoma v tem kar velika razlika. Napačna raba predloga ali pa tudi napačna vezava, torej vezava z napačnimi, z neustreznimi skloni. Neustrezna raba vezniških besed, recimo tudi takšna tipična napaka, da je na mesto oziralnega zaimka bil uporabljen vprašalni zaimek, pa vendar tudi tu pri slovenskih šolarjih opažamo podobno vrsto napake. Pod vplivom nemščine pa je bila zelo pogosta napaka raba nedoločnega člena, tam, kjer je pravzaprav ne bi smelo biti, ker je to torej pod vplivom nemščine, vendar pa je zanimivo, da se sploh v tem severovzhodnem prostoru Slovenije ta raba nedoločnega člena tudi pojavlja v pogovornem jeziku in počasi prehaja torej tudi v tisto uradno rabo, kjer naj je ne bi bilo. Morda izpostaviva še takšno tipično napako, tudi značilno za slovenske šolarje, rabo glagola moči in morati, tu zelo pogosto prihaja do zamenjav. Rabo oziralnega zaimka, napačno rabo oziralnega zaimka, ki oziroma kateri. Morda res tipično pod vplivom nemščine pa je odvečna raba osebnega zaimka na zgodbi stavčne strukture, ker je v nemščini pač obvezno, v slovenščini pa je lahko seveda tudi čisto izpuščena, razen če gre za kakšno posebno poudarjanje. Od skladenskih posebnosti oziroma odstopanj bi izpostavili teh nekaj.
morda predvsem napačen besedni red ali napačen red, torej naslonski niz. Pogosta so izpuščanja glagolskih oblik ali delov glagolskih oblik, torej ne tistih, ki so tipično za neutralno stavo, ampak torej takšnih, kjer bi vendar ne morali zapisati celotno glagolsko obliko. Pogosto je tudi neujemanje osebka s povedkom v številu, recimo v tem spodnjem, čisto v primeru veliko ljudi so obiskovali koncert, ne, ker je avtomatično mišljeno, da gre za množino, pa vendar v glagolski obliki bi morali biti drugače. Pri analizi samega besedja moramo priznati, da so pričakovali mnogo več germanizmov, kot se kaj v resnici pojavilo. Torej pomeni, da se učenci, dijaki zavedajo slovenskega jezika, seveda, in pa da skušajo se temu izogniti. Poudariti pa velja, da nekateri primeri so bili, ker pa prihajajo iz severovzhodnega dela, moram pa povedati, da je teh germanizmov pri nas pravzaprav zelo, zelo veliko. Ne glede na to, da je anglizmov ogromno, je kljub temu germanizmov še vedno precej, recimo flaša, hecer, biseg, podobno, te besede so pri nas še prav zelo žive. Zanimivo se nam je zdelo, da pravzaprav otroci poznajo igro, ne, človek ne jezi se, pa vendarle so jo zapisali v nemščini in celo dali med narekovaje. Ne. Tako da pokrajinskih pogovorov in narečnih besed seveda je precej. Nekatere so seveda tudi še vedno uporabni druge po Sloveniji, tudi se pravi naša Koroška uporablja zagotovo besedo fletno, tako da tukaj mislim, da ni posebnosti. Luštno uporabljamo malo, ne skoraj vsi. Ne. Zanimiv bi pa ta edini sicer primer anglizma. Ne, equipment. Torej, se verjetno v tistem trenutku niso spomnili, kako drugače to povedati. In če na koncu skušava strniti, seveda primerov, kot rečeno, v 45 spisih je bilo zelo, zelo veliko. Vendar pa nekako sva ugotovili, da, glede na to, kar sem že prej omenila, da so učitelji sistemno popravljali, da so besedila razumljiva, da iz razreda v razred se napake manjšajo, število napak se manjša, tako da nama je potem enostavno se zdelo, da pravzaprav je stanje skoraj da takšno kot pri nas. Morda, ali pa tudi ne, se boste strinjali, da ki kateri moči morati za osnovno srednjo šolo zagotovo se to najde. Žal moramo povedati, da tudi naši študenti mnogo krat tudi še to zamišljajo. Nimajo, da gre tukaj za neznanje, gremo ta za kakšen trenutek slabosti ali pa nekaj takšnega. Nekaj težav je zaradi odziva nemščine, pa rečeno pa več germanizmov so pričakovali in presenečeni so bili, da jih ni bilo. Torej, besedišče je bogato. Če nekoliko samo omenim že prej zapisan vir profesorice Ledenkove, ki je delala zelo podobno, raziskavo pred nekaj leti za gradnice, vse za študente, pa je pripisala v sklepu skupaj s svojo kolegico, da morda pogrešajo nekaj bolj praktičnih vaj, nekaj gradiva, morda tudi e-gradivo, e-vaje in nekaj podobnega. Morda bi to prišlo tudi dijakom v celovcu prav. Še enkrat se opravičujeva za resne drugo napako, besedna zveza je takšna, kot je že prej gospa tudi prebrala. Hvala lepa za pozornost. Gospe Alenki in gospe Meliti, se zahvaljujem za tole predstavitev. Vam pomoče bi dopolnila, glede na to, da se sama ukvarjam oziroma lektoriram. Pravzaprav je to zelo znano, veste, vse te napake, ki so pretune, naštete, pa so obtoženi pravzaprav samo učenci, a ne,
se preselijo tudi kasneje na starejše gospe in gospode, ki pišejo tudi razne strokovna besedila in tako naprej. In prav take napake, pravzaprav so to ključne napake, ki se pojavljajo, in pravopisne in skladenske. Kar se tiče določenih germanizmov, sem povazila, ko ste jih bili omenili, da ko poslušam svoje najstniško, oziroma že malo ven iz najstniškega obdobja hčer, pa slišim, kako reče, ja, je bil kar hec, pa lušten je bilo pa fleten. To se pravi, da se je to preselitev pravzaprav na kar najkrat široko območje, ne, se to tudi tako govori. Najlepša hvala za predavanje. Zdaj pa sprašujem, če mogoče gospa Martina Ožbot že prišla. Martina Ožbot je prišla, sem bila nam presvečala, ker je zaradi druge konference, ja. Da se je potrudila, da je prišla, ampak samo je mnenko zaradi zvode. Dobro. Potem bomo počakali, ampak mogoče pa lahko, bomo počakali na njeno prisotno, da jo še posebej pohvalim, ki je tako leteča danes. Imate dve minuti kavo? Ja, gre. Mogoče pa gospod tako poveste, kako ste naredili svoje hiše. Me zanima, pa še ene na svoje vse. Vse sami? Ja, in na mesto je poslušal, sem organiziral prijatelje in sam sem naredil dosti. Žena ljubo me je dosti malo.
teh debat je bilo dobro in pretekom med Slovenci ni prišlo, da je sve spominjeno, da bi izdali kritike s Slovenci s te kline. Hrvati pa so se tepli do krvi. In Srbi tudi. Med nami Slovenci se ne spominjam, vsaj v Kamberinu, pa tudi v Melbourne, kjer sem bilo, niti enega pretepa. Pretepilo ga vlastnih, kuk si bodo. Tako da ni bilo vse glatno, ampak smo skušali premala ta razpor. Pa če dočili ste se pa v tijeli? Ja, ne, smo imeli različna društva, smo imeli, seveda crkva je bila močna, imela svoje crkve v slovenskem pustinju, v Melbourne in Sydneyju. In to je zelo župnika. V Sydneyju Pater Valerijan je bil dobra društva, bivši konkurant, ni dobro. V Melbourne je Pater Brazil in tudi bivši konkurant, pa ni bil. No, in z njimi se mora smeti, ne? Večina ljudi se zna. Pa so ikoni, gledajte, kako je zilo smo šla v te kraje, smo se poklonila, no, skupaj smo šla. In klubi so bili svoje razdeljeni. Primorci so imeli svoje klube. Oni so, kar so vidite, ta slovenska nasprotja, bolj ta celinska nasprotja, so se Primorci raje ločili v svoje društva. In ta društva so bila nepolitična. Vse šlo tam za dobrovoljno, za plesa, za jes skupaj. In primorci so ljudi tako ljudih manjši kot drugi, samo niso delali težave. Šta je si tudi manjši kot? To bi se ne delali, smo rekrajnici, pa najkrišli. Se tam, kjer so bilo dvojno najrečeni? Ja, verjetno da, verjetno da. O tem se da govoriti. To se da dozvoliti o teh ideh. Nekako sem se zmedil sem in vem, da napravil sem nekaj. To me sprejeli in so me, jaz tudi živito. Tako da dobiš take lepe občutke, greš, spatuješ, pa si tam nekaj, ugotoviš, kdo je Bog. A ni to čudovito. Ni to čudovito. Da iščeš celo življenje in ne vem kaj, se odkrije, in si zadovoljen. In ne iščeš nič več, kaj ne rabiš iskati več. Počakaš na svojo soba. Mi se vam zdaj zahvaljujem zaenkrat. Bomo še poslušali po Martino. Gospa Martina Ošpot je profesorica italijanskega jezikoslovja na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Njeno osrednje zanimanje znanstveno je italijansko jezikoslovje. Poleg tega je tudi vodja programske skupine, ki se ukvarja s teoretičnimi in aplikativnimi raziskavami jezikov. Še posebej se ji moram zahvaliti, da je danes prišla, ker je priletela tako rekoč pri Ljubljana najbrž iz Vidma, ki je imela neko nujno posvetovanje in se vam res še enkrat zahvaljujem, da ste se tako potrudili in prišli še na tole naše zborovanje. Gospa Martina Ožbot bo govorila o jezikovnih stikih in jezikovnem spreminjanju in pa o jezikovnih stikih in pa tudi o jezikovnih standardih na aplikativnem ravni. Izvolite. Hvala lepa. Hvala. Imam za potrpljenje, za čakanje. Ne, ni dobro, da ste se. Jaz bom kratka, vidim, da sem čisto zadnja na koncu. Ja, ali to ne pomeni, da bote se skrajšati. Možete se vželiti. Ne, ne, mi si kar znam za čas. Moj prispevek je bolj učene narave, se pravi, skušal odpirati nekatere smernice, v okviru katerih mogoče o slovenščini še ne razmišljamo, kar bi bilo mogoče produktivno pobijo, oziroma bi bilo voda smiselno glede na njeno sedanje sociolingvistično zgodovinsko stanje. Torej, govorila bomo med jezikovnih stikov in nekaterih pojavih med jezikovnega stika, ki so zanimivo relevantni tudi za slovenščino, predvsem za neresno, ampak tudi širše za premisle po slovenščini kot enem iz modernih, močnih, modernih jezikov, po mojem močnih, modernih jezikov. Torej, modernih vodovom, po mojem tudi močnih. Torej, situacije, kot veste, v katerih se prepletata dva jezika ali tudi več jezikov, ponavadi smo navajeni Slovenci razmišljati o dvojezičnosti, ampak v resnici so pogoste tudi situacije večjezičnosti, se pravi tro in večjezičnosti, tudi na tem območju, srečujemo zelo pogosto. Tako v preteklosti kot posebej danes, ko smo pričali o vse večji mobilnosti, seveda to so lahko tudi floskule, ampak nekaj je na tem, ne? Vse večja mobilnost tega verjetno ne moramo zanikati, in vse večji tudi realni in virtualni dostopnosti tujih svetov in kultur in s tem vsaj načeloma tudi jezikov. Kar pomeni, da verjetno prihajajo danes jeziki v stik na, ne bom rekla nujno več, ampak vsekakor bolj intenzivno, predvsem pa na nekako drugačen način kot nekoč. Vsekakor je pa prepletanje oziroma stopanje v stik med jeziki, med jezikovni kontakti so danes res izjemno pogosti.
bodi si teritorijalni, se pravi, da prihaja do stika na nekem določenem ozemlju, ozemlju, recimo italijanska in slovenščina na Bari, nekoč italijanska, slovenščina, nemščina in tako naprej, na istem teritoriju, recimo slovenščina, srbo-hrvaščina, tako imenovana srbo-hrvaščina, med obema vojnama pač v Sloveniji, ki je bila v sklopu Jugoslavije in tako naprej. In seveda neteritorijalni stiki, kot recimo slovenščina, angleščina, ki ne delita nobene meje, torej Slovenija in kakšno angleško govoreče področje, ampak vendar je ta dva jezika stopata v intenziven stik. Te situacije jezikovnih stikov so lahko med sabo zelo raznolike, da nimamo odvisnosti od tega, kateri jeziki stopajo v stik, ni vse eno, sta dva majhna, dva velika, en majhen, en velik in tako naprej. Potem odvisnost od tega, kakšno njihovo razmerje po zgodovinsko-tipološki luči, se pravi, zgodovinsko bi rekla nekako zunanje, tipološko pa dejansko čisto znotraj jezikovno, kajti spet ni vse eno, kakšna sta ta dva jezika, ki stopata v stik po svoji strukturi, po svoji tipologiji, kam pripadajo. In seveda tudi odvisnosti od tega, kakšna je sociolingvistična perspektiva vseh teh jezikov. Potem seveda vse to odvisno tudi od tega, ali do stika prihaja na kolektivni ali na individualni ravni in seveda od njegove intenzivnosti, ekstenzivnosti in trajanja. Nujna posledica medjezikovnih stikov so seveda številni kontaktni pojavi, če teh pojavov ne bi bilo, ne bi mogli niti o medjezikovnih stikih govoriti, ki smo jim priča tem pojavom ob tako raznolikih dejavnostih, kot je učenje tujega jezika. Učenje tujega jezika je seveda tudi neke vrste medjezikovni stik, čeprav individualni pogosto, ne kolektivni, ampak vsekakor medjezikovni stik, vse starostnih obdobjih lahko. Potem pisna in ustna produkcija v različnih jezikih in pri različno usposobljenih oziroma kompetentnih govorcih. Književno ustvarjanje v dvo- in večjezičnih okoljih, ki tudi odraža medjezikovne razmerja oziroma fenomene jezika v stiku. Na to prevajanje in tolmačenje, ki sta tudi, bi rekla, dva tipa komunikacije, ki vedno predpostavljata jezik v stiku in tako naprej. Med kontaktnimi pojavi najdemo na primer to vsega, ki smo ranili gotovo, prevzete jezikovne elemente, besede, besedne zveze, frazeme, pragmatične označevalce, predmete, celo intonacijske vzorce in tako naprej, ki so različno prilagojeni sprejemniku, jeziku sprejemniku. Na to najdemo kalike, se pravi dobesedne prevode, na različnih jezikovnih ravninah, od leksikalne do besedilne, predvsem v govorjenem jeziku seveda, pa tudi preklapljanje in mešanje koda. Pravim predvsem, ker je to ponavadi torej, zahteva neko konkretno dinamiko, ki je tipična za govorjeni jezik, ni pa nujno, najde se preklapljanje in mešanje koda tudi seveda v zapisanem jeziku, vidimo takrat, ko ta zapisani jezik skuša posnemati govorjeni jezik, recimo to je pogosto v literaturi, razmeroma pogosto v literaturi. Ne? Skupna lastnost vseh takšnih pojavov je prenašanje elementov in vzorcev iz enega jezika v drugega, oziroma kot nekateri raje rečejo njihovo posnemanje. Kakšno gradivo se med jeziki prenaša, je najbolj do neke mere arbitrarno. Skratka, ne vemo, kakšni mehanizmi so zadaj, če sploh kakšni oprijemljivi mehanizmi, ki odločajo o tem, kakšno gradivo se bo med jeziki prenašalo oziroma posnemalo. Do neke mere pa ti procesi seveda potekajo tudi na osnovi določenih načel, ki zadevajo po eni strani zunajezikovne, se pravi, lahko rečemo, družbeno-psihološke in pragmatične dejavnike, po drugi pa znotrajezikovne, strukturne dejavnike. Spet omenjam to, kar sem že prej rekla, se pravi tipološko raznolikost jezikov, od katere je tudi odvisno, kaj se bo med jeziki prenašalo. Kako se prenašanje uresničuje, je odvisno med drugim od konkretnega ustroja, torej teh soudeleženih jezikov, od položajev, v katerih stopajo ti jeziki v stik, in od medjezikovne interakcije v kognitivnem aparatu govorcev oziroma uporabnikov danih jezikov. Se pravi, zelo po domače rečeno od tega, kaj se s temi jeziki, ko pridejo v stik, dogaja v glavah govorcev. Pri tem seveda ne prihaja samo do prenosov posameznih besed, sintagem in oblikoslovno-skladenskih modelov, ampak se prenašajo tudi koncepti, to je zelo pomembno, se pravi pojmi, se pravi nekakšne mentalne predstavne enote. Zato je mogoče, da se jezikovna specifičnost odraža ne samo v jezikovnem delovanju, to je samo tisti najbolj direkten in tudi najlažje, bi rekla, prepoznaven odraz, temveč tudi v nejezikovnem oziroma zgolj v sekundarnem jezikovnem delovanju, kateremu prištevamo recimo zaznavanje, opazovanje, presoje podobnosti,
spominjanje dogodkov in tako naprej, kar seveda, kot vidite, niso primarno jezikovne aktivnosti, so pa seveda tudi jezikovne, so pa seveda izrazito konceptualne. Poudariti velja, da je konceptualno medjezikovno odkrivanje večsmerno in poteka v smeri od prvega, denimo naravno osvojenega jezika, za večino nas v tej dvorani od slovenščine, k drugemu naučenemu jeziku, se pravi, dajmo spet, recimo temu tuji jezik, to je situacija, ki smo jo najbolj vajeni verjetno, ampak dejstvo je, da ti medjezikovni prenosi potekajo tudi v obratni smeri. Ne? Če tega ne bi bilo, potem recimo slovenščina ne bi mogla vplivati na recimo tukaj bližnje jezike, recimo tudi na narečja italijanščine oziroma na romanska narečja tudi v tej bližini. Kot rečeno, med jezikovno prenašanje lahko zadeva katerokoli jezikovno ravnino, vendar so, kot najbolj veste, nekatere ravnine bolj dovzetne za prenose kot druge. Tako so prenosi veliko običajnejši na leksikalni ravni, na kateri se pojavljajo tudi v jezikih, ki so med seboj v razmeroma kratkotrajnem ali šibkem stiku, medtem ko so na skladanski ravnini neprimerno redkejši, do njih pa prihaja predvsem ob razmeroma dolgotrajnem in močnem stiku. Skratka, če pride do skladanskega stika, pomeni, da sta ta dva jezika sobivala na razmeroma intenziven način, vsaj običajno. To pomeni, da se z intenzivnostjo in strajanjem stikov proces prenašanja elementov in vzorcev med jeziki krepi, in da je delovanje medjezikovnega stika postopno vse bolj globinsko. Se pravi, najprej razmeroma površinsko, leksikalno, leksikalno-semantično, potem pa vse bolj globinsko. Pri nesimetričnih jezikovnih stikih ali jezikovnih izmenjavah, ki so verjetno dosti bolj pogoste od simetričnih, o tem, kateri izmed jezikov v stiku bo pretežno darovalec in kateri pretežno sprejemnik, v pomembni meri odločajo sociolingvistične okoliščine. Večinoma sprejema manjšinski, sociolingvistično podrejeni jezik, daje pa večinski, sociolingvistično dominantni jezik. Seveda, termini so oziroma ta razmerja so relativna, ampak vendar ne. Čeprav so, kot rečeno, tudi prenosi v obratni smeri povsem običajni. O čem pričajo ravno romanske različice, ki se uporabljajo tukaj ob zahodni slovenski meji, kot sta furlanščina in tržaško narečje, v katerih so iz slovenščine prevzeti elementi vse prej kot zanemarljivi. Gotovo pa so dosti manj številni od romanskih elementov, ki se pojavljajo v lokalnih slovenskih različicah. To, da je sociolingvistično podrejeni jezik bolj sprejemnik kot darovalec, nadrejeni jezik pa bolj darovalec kot sprejemnik, je pogojeno že z dejstvom, da je pogoj za začetek sprejemanja tujih elementov, tujega jezikovnega gradiva, njegovo lahko sicer zelo približno razumevanje. Do razumevanja pa lahko pride samo pri dvojezičnih govorcih in običajno je dvojezičnih govorcev več v skupnosti, katere jezik je sociolingvistično šibkejši oziroma podrejen, kot v skupnosti sociolingvistično dominantnim jezikom. Dovolj je zelo banalen primer, enostaven primer, pogledati recimo slovensko zamejstvo, kjer seveda je slovenščina žal podrejeni jezik, sociolingvistično podrejeni jezik, je seveda tako rekoč vsi govorci slovenščine, tisti, ki imajo za prvi jezik slovenščino, so hkrati tudi govorci italijanščine, medtem ko obratno pa to ne velja. Niso vsi govorci italijanščine, tisti, ki imajo za prvi jezik italijanščino, hkrati tudi govorci slovenščine, ampak samo en njihov zelo, zelo majhen del. No, kljub vsemu temu pa so lahko vplivi manjšinskih jezikov na večinske, ki so pogosto dominantni tako politično, socialno kot v numeričnem pogledu, pomembni in daljnosežni. Za zgled naj omenim, sicer nam neravno znano, tudi meni je bila ta informacija dokaj nova, sodobno angleščino, v kateri naj bi ponekod, ravno zaradi stika z drugimi jeziki v večkulturnih okoljih, prihajalo do razvoja novih različic, kakršna je recimo no, poznamo indijsko in pač recimo, ne vem, karibsko in tako naprej različice, ki so skoraj samostojni jeziki, ampak vendar le, angleščina v Veliki Britaniji, da bi bila pod vplivom tujih jezikov, to je bilo tudi zame nekako novo, ampak očitno je ta hipoteza dovolj močna, dovolj močno osnovana na podatkih, da kaže, da je potrjena.
Namreč razvijala naj bi se večkulturna londonska angleščina, ki naj bi bila, ki naj bi kot lokalna varianta prevzela vlogo, ki jo je še v 70-ih letih prejšnjega stoletja imel kokni. V tej večkulturni angleščini, londonski angleščini, je sicer že zaradi različnosti jezikovnih vplivov na njo pogosto nemogoče, težko ali nemogoče ugotoviti vir, iz katerega je šel impuls za neko jezikovno spremembo, toda neizpodbitno je, da je ta dominantna londonska angleščina in to v svojem najbolj avtentičnem okolju črpala oziroma črpa še naprej pobude za jezikovne inovacije tudi iz stika z drugimi sociolingvistično neprimerno šibkejšimi jeziki. S tem se znova potrjuje vloga jezikovnega stika in z njim povezanih pojavov kot enega temeljnih mehanizmov, enega temeljnih vzvodov jezikovnega spreminjanja in jezikovnega prenavljanja, do katerih prihaja usporedno in pogosto v povezavi z mehanizmi notranje jezikovne inovacije. Ne le v omenjenem primeru sodobne londonske angleščine, ampak tudi na splošno je ugotavljanje jezikovnega vpliva pogosto težavno početje, pri katerem se lahko hitro znajdemo na spolskih tleh, kot veste tisti, ki ste se ukvarjali z jezikovnim stikom. V številnih primerih namreč ni mogoče izključiti internega jezikovnega razvoja, še zlasti nekakrat, kadar domnevamo, da je na osnovi nekega zunanjega vpliva, zunanjega impulza, prišlo do okrepitve že obstoječe jezikovne lastnosti, že dane jezikovne lastnosti, ki se je v stiku z analognim tujim gradivom utrdila in razširila. Takšna je pravzaprav narava večine jezikovnih sprememb, ki so posledica medjezikovnega stika, tako da v bistvu dejansko je zelo težko, pogosto zelo težko ločevati, kaj je interno v jeziku in kaj je externo. Kaj je res zelo pogosto gre pri jezikovnem spreminjanju za izrabo značilnosti, ki so v jeziku že na voljo. Ko zgled ne omenim, na primer ravo predpreteklika pri slovenskih tržaških pisateljih, ki je izrazitejša, kot je značilno za sodobno, tudi knjižno slovenščino, pri čemer se kaže kot zelo verjeten vpliv italijanščina, kjer je predpreteklik, kot veste, predvsej uporabljena in paradigma in v nekaterih zgradbah pravzaprav obvezna paradigma. No in te recimo paradigme je v tržaški slovenščini, bodi si govorjeni, bodi si pisni, predvsej več kot v standardni slovenščini, knjižni standardni slovenščini. To je bilo nekaj splošnih misli o jezikovnem stiku, se pravi nekaj misli, ki se nanaša na deskriptivni nivo jezikovnega stika. Seveda pa so posebna in pogosto zelo težavna vprašanja, ki se postavljajo ne na deskriptivni ravni, ampak na aplikativni ravni in zadevajo odnos do jezikovne rabe, do njenega spreminjanja, zavračanja in morda tudi standardizacije. Srž problema je namreč v tem, da je v kontaktnih situacijah jezikovna raba, tako ustna kot pisna, pogosto precej drugačna od standardne jezikovne rabe in sicer seveda prav zaradi jezikovnega stika. Tako se raba slovenščine, recimo v italijanskem zamejstvu, ki ga poznam, pa tudi v avstrijskem, ki ga ne poznam dobro, in seveda v mačarskem, ki ga sploh ne poznam, lahko pomembno razlikuje od standardne slovenske rabe, o čemer se lahko hitro prepričamo ne le iz produkcije jezikovno manj veščih govorcev, temveč tudi iz književnih del, kvalitetnih piscev, celo klasičnih piscev, kanoničnih piscev in iz časopisnih besedil. Jaz sem se nekaj več ukvarjala z romanizmi pri delih Borisa Pahorja, Alojza Rebule in nekaterih drugih avtorjev in dejansko pač lahko rečemo, da so romanizmi tukaj zelo pogosti, da jih je treba vzeti resno, ne zato, da bi jih sankcionirali, ampak da bi jih prepoznali in ob njih seveda, ob takšni jezikovni rabi razmislili, kaj to pravzaprav pomeni za slovenski standard. Odklonskosti takšnih tekstov ni smiselno v celoti in vnaprej označiti za nesprejemljivo in to samo zaradi njihove nekompatibilnosti s sprejetim jezikovnim standardom. Seveda pa je potrebna posebna senzibilnost pri poučevanju jezika, kjer se preskriptivni naravnanosti, še posebej na nižjih nivojih, ni mogoče povsem odreči. Tako da jaz tukaj ne plediram za to, da bi seveda vse sprejemali daleč od tega, ampak samo, da bi o teh mogoče marginalnih jezikovnih rabah, ki so pogosto stigmatizirane, razmislili na novo in da bi mogoče začeli razmišljati o slovenščini kot eno izmed tako imenovanih pluricentričnih jezikov. Mogoče poznate ta termin, predvsej se uporabljajo v sociolingvistiki v zadnjih 20 leti, ko
dogovor o jezikih, ki nimajo enega in edinega centra in enega samega prepoznavnega standarda. Res je sicer, da gre tukaj večinoma za večje jezike, ampak zdi se mi, da je situacija marsičem analogna lahko tudi slovenščini, oziroma da je mogoče nam ta koncept pomaga na neki način začeti za novo razmišljati o določenih segmentih rabe tudi našega jezika. Poudarjam naj, da sama uvoženost jezikovnih pojavov načeloma ni problematična. Oblikovanost vseh jezikov, kot vemo, je v večji ali manjši meri rezultat medjezikovnih stikov, saj kot vemo, jezikovna čistost ne obstaja. Nazoren zgled nam nudi že standardna slovenščina, govorim knjižna slovenščina, ne druge rabe, ki se je oblikovala tudi prek interakcije z različnimi jeziki in prek njihovega vpliva, seveda predvsem nemščine, ki je zaznavna tako rekoč na vsakem koraku. Slovenščina se, kot vemo, občutno opira zgodovinsko na nemške modele, tako v besedišču, kot v oblikoskladju in seveda tudi v besedotvorju in tako naprej. Bistveno torej ni nasprotje med domačim in tujim, temveč vprašanje, kaj imeti v jeziku za sprejemljivo, kaj ne in zakaj. Morda na tem mestu ne bo odveč, če upozorimo na vzporednice med slovenščino v zamejstvu in, kot že malce nakazano, med situacijami v mnogih tujih okoljih, da nimo tako imenovanih postkolonialnih, seveda, ki so zelo, zelo drugačne od slovenščine, od slovenskega okolja, pa vendarle ne tako zelo drugačne, kjer se razvijajo, kot rečeno, tako imenovani policentrični jeziki. Podobno kot v zamejski slovenščini, lahko tudi v tamkajšnjih kontekstih opazujemo jezikovne pojave, ki so posledica stika in ki v posamezni jezike vnašajo občutne spremembe, včasih do te mere, da se iz njih razvijajo novi standardi oziroma nove jezikovne različice. Prek takšnega procesa so se izoblikovale na primer ameriška, avstralska in indijska angleščina, oziroma številne podvarijante teh jezikov, v odnosu do matične britanske angleščine, ali pa kanadska ali afriška francoščina, s pet številnimi podvarijantami v odnosu do metropolitanske, se pravi do evropske francoščine. Stik z drugim jeziki je imel pomembno vlogo tudi v več situacijah v Evropi, kjer je prišlo do vzpostavitve različnih teritorijalno stičnih jezikovnih standardov in se pravi s tem z novo terminologijo pluricentričnih jezikov, kakršne lahko opazujemo, naprimer, ko je govor o francoščini v Belgiji in Franciji, pri nemščini v Nemčiji, Avstriji in Švici, pri angleščini na škotskem in na irskem in seveda pri mnogih drugih jezikih. Vse omenjene jezikovne različice so danes uveljavljene kot posebne, prepoznavne in priznane, splošno sporazumevalne in literarne variante. Pri tem velja mimo grede omeniti, da njihove posebne lastnosti do neke mere izhajajo iz značilnosti lokalnih, včasih domala že izgubljenih, substratnih jezikov, kot je recimo irščina, ki naj bi paradoksalno z nekaj potezami prispevala k specifični oblikovanosti irske angleščine in ki se pravi nadaljuje tudi skozi jezik, ki je bil tako odločilen, na žalost, pri njenem skorajšnjem izumrtju. Razlika med slovenščino, naprimer v italijanskem zamejstvu, in omenjenimi jezikovnimi variantami je seveda v tem, da imajo te variante dosti večje število govorcev, da je v zgodovinskem in v sociolingvističnem pogledu njihov odnos do tradicionalnega, standardnega jezika, se pravi do angleščine, torej odnos Ircev do angleščine ali recimo odnos nekaterih govorcev afriških jezikov, afriške francoščine do francoščine, metropolitanske francoščine, lahko zelo konflikten, lahko zelo negativen in seveda predvsem pa je razlika tudi v tem, da so ti odkloni in s tem seveda tudi njihove meje priznani in kodificirani. Seveda je slovenščino vse drugače. Zato seveda bo iz omenjenih in številnih drugih razlogov razvoj zamejskih različic slovenščine najbolj še naprej nepodoben razvoju omenjenih variant angleščine in francoščine, ampak od njega tudi zelo drugačen, saj so zamejske različice po volji govorcev in jezikoslovcev integralni del slovenščine. Je pa seveda zavest o relativnosti ekskluzivnega in izključevalnega jezikovnega standarda pri ukvarjanju z jezikovno produkcijo na dvojezičnih območjih, kakršno je tudi zamejstvo, mogoče vendarle na mestu in mogoče je treba tudi v slovenščini na novo razmisliti s tega stališča. Hvala lepa.
nasprotniki. Festivalen naslov je utemeljen, vsi, ki smo imeli izkušnje z razmeri med imenovanimi nosilci nastajanja določenega besedila od nastanka do izida, vemo, da so ti odnosi lahko zelo različni. Jaz iz svoje izkušnje poznam dva skrajna primera in sicer prvi primer je tisti, ko urednik da avtorjevo besedilo lektorju in reče, naredi mi iz tega objavljivo besedilo in to pričakuje tudi avtor. V tem primeru bi se šlo skoraj vprašati, če ne bi lektor raje bil na koncu soavtor. Druga skrajnost pa je, ko recimo prevajalec, poznam tako prevajalko, prosi lektorico, da ji posodi samo ime, da podpiše, da je pregledala, lektorirala zato, da založba za svojo lektorsko inštitucijo pošti njeno besedilo primeru, torej da je krita. To je druga skrajnost. In tudi to lahko razumemo, zakaj. Zato, ker med prvim položajem ali pa vlogo lektorja in drugo vlogo lektorja se pa odvija pravzaprav tista izkušnja z lektori, ki besedilo ali nujno popravijo, spremenijo, ali se jim zdi, da morajo nujno spremeniti, pa lahko tudi kaj pohvalijo. In takrat se odpira vprašanje, kaj smo prevajalec ali pisec, avtor, lektor in urednik. Kot prevajalec sem nekoč imel izkušnjo naročnika prevoda, da me prevod naredim z diplomatsko natančnostjo skupaj z vsemi tipkovnimi napakami. No, prvi hip sem obljubil, nisem sploh pomislil, kaj to pravzaprav pomeni. Torej, tudi tukaj je navzoča vloga lektorja, ko se je treba odločiti o funkcionalnosti jezika besedila. Vse to odpira mnoga vprašanja in v okrogli mizi smo za izhodišnje teze na ta odprt in izzivalni naslov povabili kolege, ki sedijo tukaj z mano. Marcello Potocco bo govoril stališča praktika o tej problematiki, nekako podal svoje opažanja in opaske. Marjanca Mihelič ima sama pravzaprav prakso kot urednica, kot prevajalka in kot lektorica, zato mislim, da bodo njene opaske in torej opažanja ali pa ugotovitve lahko dragocene za vse. Tina Petrovič govori o temi avtor, prevajalec in lektor skupaj v prizadevanju za čim boljša leposlovna dela. No, to bi bilo tisto idealno sožitje. Kaj slišali o tem, kako ga doseči, kdaj se zgodi. Joža Repa-Lakovič, lektoriranje prevodov strokovnih besedil. To je gotovo neka specifika in zahteva tudi verjetno tako dodatno profiliranega in izobraženega lektorja. Začeli bi morali biti kar po tem naštetem vrstnem redu, kjer nekako gremo od opozorila na problematiko, kot jo vidi praktik, potem preko primerov dobre prakse, slabe prakse do nekih teoretskih zaključkov. Zato bi prosil, da kolega Marcello Potocco predstavi svoje prispevke. No, jaz bi najprej pojasnil, kaj pri meni pomeni ta beseda praktik. Jaz kot nekdo, ki se sicer že kar nekaj časa ukvarja z literaturo, se ponovadi predstavim kot več živka, zaradi tega, ker v resnici trenutno moja primarna zaposlitev je tukaj na tej fakulteti kot radna zgodovina.
vendar pa sem vse in se deloma tudi sicer še v življenju ukvarjam z marsičem drugim, ta praktik tukaj v tem primeru pomeni tudi prevajalec in predvsem pač avtor pesmi. In ker bodo kolegice tukaj najbolj tudi o problemih s prevajanjem s prevajalci, oziroma pač projekti so vezani na odnos lektor-prevajalec, najbolj še govorila bom mogoče tukaj zdaj na začetku bolj se izpostavil kot avtor, to se pravi kot pesnik. Zdaj na sam odgovor lektor-avtor kot zaveznik ali pa nasprotnik, se mi zdi, da je odgovor, da na to vprašanje je to dovolj preprost. Jaz mislim, da se odnos zaveznika ali pa odnos nasprotnika zmeraj vzpostavi glede na to, ali obstaja med lektorjem in avtorjem neko osnovno zaupanje. To zaupanje seveda predpostavlja neko senzibilnost obeh. Prvič, avtorja samega, najbolj bodo lektori bolj pravzaprav od mene vedeli, ampak tudi med nami krožijo anekdote, da seveda obstajajo nekateri avtori, ki si sploh ne pustijo in ne dovolijo, da bi se posegalo v njihovo besedilo in je najbolj s takimi avtori, verjamem, predvsej naporno delati. Po drugi strani seveda, kot je prej kolega Jež omenil, obstajajo tudi avtori, ki bi kar želeli, da se jim besedilo v celoti lahko popravili. No, jaz mislim, da samega sebe lahko vrčem nekam vmes. Načelom sem zelo sprejemljiv za sugestije, ki mi jih ponavadi dajete, bodi si lektor, bodi si urednik. In s tem si sicer včasih zakompliciram življenje, ampak mislim, da je to zmeraj lahko neko zelo plodno izhodišče zame samega. Predvsem zaradi tega, ker moram reči, da sem se v vsem tem času, kar sem delal bodi se kot prevajalec, pa tudi potem, ko sem z različnimi lektori delal kot avtor, sem se naučil tudi sam predvsej nekih stvari, skratka, učil sem se na svojih lastnih napakah seveda. In mi je bilo to seveda zelo dragoceno. Vendar pa ti odnosi pač v moji praksi niso bili zmeraj zelo vzorni. In v svojem tem uvodnem prispevku, ki je tudi objavljen v samem zborniku, poskušam pravzaprav izpostaviti dva dejavnika, ki sta se vsaj v primerih, vsaj v mojih primerih izkazala kot bistvena za sodelovanje med mano in vsakokratnim lektorjem oziroma lektorico. Eden od njih je vsekakor bil, vsaj kar zadeva leposlovje, institucionalno umeščenost lektorja. Imel sem običajno razmeroma slabe izkušnje s tistimi lektori, ki so bili, oziroma s tistimi lektoricami, ki so bile pretežno umeščene v nek določen tip popravljanja, oziroma ki torej niso upoštevale po domače povedano, da se srečujejo z leposlovjem, da torej morajo prejeti veliko drugo zvrst jezika. Recimo, en tak primer je bila lektura moje druge pesniške zbirke, ki jo je lektorirala lektorica, ki se je zaposlena na Radio Slovenije. Tisto leto smo imeli, to je bilo pri založbi literatura, tisto leto smo imeli pravzaprav vsi avtori kar precej problemov, ker je ta lektorica preprosto naš jezik, ki smo pa vsi pesniki. Ker je ta lektorica naš jezik preprosto mnogo, mnogo preveč neutralizirala. Primer, ki ga tudi navajam v zborniku, recimo, ki mi bo po mojem za vse življenje ostal v spominu, je bil ta, da je moja uporaba besede matast, primorci seveda boste vedeli, kaj to pomeni, spremenila v pomotiče, na čemer sem seveda jaz izrazito protestiral.
Problem, ki sem ga potem, ki se je izkazal s to lektorico, je bil zame seveda zelo velik, zaradi tega, ker ravno, ker prej sem rekel, da načeloma zelo rad upoštevam pripombe, ki mi jih daje ta bodi sodelnik, bodi lektorica, ampak primeri, kot je bil ta, ki sem ga pravkar navedel, so mi seveda zgodili v meni neke alarmne lučke, da seveda tukaj moram biti malo bolj pozoren. In to je zame posebno preprosto pomenilo, da sem na mesto enkrat skozi rokopis šel trikrat in mislim šel prav po sistemu, tiste stvari najprej, ki, za katere je bilo jasno, da so bile pač moje slovnične ali pravopisne napake, tiste sem seveda takoj potem upošteval. Potem sem se pa začel ukvarjati s tistimi njenimi posegi, ki so bili predvsem stilistične narave. Ker sem nekako verjel in še vedno verjamem, da lahko lektor, ki je primerno senzibilen za leposlovje, kdaj pa kdaj, ali pa tudi zelo pogosto, pisno od avtorja do avtorja, avtorju pomaga tudi pri stilu. Samo seveda ravno tem je problem, ker se je zaradi takih kolizij, kot je bila ta z besedo matast, pri meni že v osnovi ustvarjeno neko nezaupanje, sem zato seveda veliko več časa porabil za to, da sem sam pri sebi premislil in potem seveda nekatere stvari upoštival, druge pa tudi ne, premislil torej o tem, kaj je verjetno tukaj tudi na stilistični ravni upoštival. In moram priznati, da sem imel zelo podobne izkušnje tudi kot prevajalec. Namreč zaradi tega, ker sem prevajal pretežno pol leposlovne tekste pri založbi, ki je večinoma izdajala bestsellerje, ki je tudi razmeroma slabe pogoje imela tako za prevajalce kot za lektorje, kar je seveda rezultiralo v tem, da je bil že prevod narejen zelo na hitro, hkrati pa je izrazito na hitro seveda je bila tudi narejena lektura, komunikacije med lektorjem in prevajalcem je bilo zelo malo. In seveda, to je tudi en tak primer, kjer se to, kar bi moralo biti zavezništvo, pravzaprav spremenijo na sprotništvo. S tem zadnjim primerom sem pravzaprav nekako prešel že tudi na ta drugi element, ki ga izpostavljam v tem svojem prispevku, in to je čas. Ta čas je seveda zame kot za avtorja pomemben, predvsem zaradi tega, ker se mi včasih lahko z nekim lektorskim popravkom, zlasti pri pesmi, podre pravzaprav cela struktura. Imel sem pač primer v predzadnji zbirki, kjer je lektorski popravek pri eni pesmi zame pomenil, da sem pravzaprav moral popolnoma restrukturirati celo pesmo. In seveda, če bi se nam mudilo, k sreči se nam ni, ne, ampak če bi se nam mudilo, bi seveda to zame bil zelo, zelo velik problem. Tako sem pa imel seveda dovolj časa, da smo te pesmi ponovno premislil in sam kot avtor seveda našel neko alternativno rešitev. To seveda ni edina stvar, ki zadeva čas. Mislim, hočem reči, da lektor in prevajalec, da morate imeti lektor in prevajalec, pa lektor in avtor, seveda čas za to, da neke stvari po možnosti prediskutirajo, pa čeprav se zavedam, da je to mogoče v današnjem stanju zelo idealistično razmišljanje. Vendar bi prvo opozoril še na eno stvar, ki sem jo opazil pri tem svojem, da ne rekovaju, praktičnem delu. Namreč, da vse bolj umanka nek drug člen, ki ni lektor, ki pa je včasih bil, pa ga dan danes skoraj da ni več, in to je korektor. Namreč, zelo pogosto se dogaja, oziroma se vsaj meni dogajalo, da je seveda tekst šel skozi lektorske oči, potem je še tekst skozi uredniške oči in seveda še enkrat skozi moje oči. Ampak vsi mi smo bili pravzaprav s tem tekstom že kontaminirani. In če bi želeli zares odpraviti vse, predvsem tiste titkarske napake, ki so se v tekstu še pojavljale,
bi bilo potrebno še tisto četrto oko, ki pa dan danes mnogo krat umanjka. No. Toliko bi jaz za začetek. No, mislim, da je to že eno področje odprto, v katerem bi pozneje razpravljali. Torej, lektoriranje lekoslovnih besedil je verjetno zahteva lektorja s posebnimi veščinami, se razlikuje od lektoriranja publicističnih ali strokovnih in znanstvenih besedil. In takrat je mora biti lektor nekako manj zaščiten nasproti avtorjevi volji, avtorjevim intencam. Drugače pa, mislim, to je zelo pomembno področje. Mimo grede enega slovenskega pisatelja poznam, za katerega vse lektorice, ki so ga lektorirale, vedo, da ne zna postavljati vec. In no. Ja, se popravlja. No, in to, seveda, on se nekako ne popravlja in vsaka ve, da če bo tam več se narobe, da jih bo od avtorja slišala, da ni dobro postavlja, če bo potem do drug še napake našel. Vendar pa mislim, da je, da so tu, da tu zdaj, če bi gledali, kakšni so standardi znanja avtorja, standardi znanja lektorja vezanega na besedilo. To so dokaj enkratne razmere. Še z teh primerov, ki jih je kolega tudi podal, se vidi, da je lektorsko delo torej zahteva neko veščino in da je to nek proces, ki ga nikoli ni mogoče popolnoma držati na uzdah predvideti. Prehajamo k naslednjim tezam. Kolegica Marjanca Mihelič naj bo zdaj predstavila, kako vidi to med osebnim in normativnim. Avtor, prevajalec, lektor. Se slišimo? To pa bo, ne? No, tudi jaz. Je bilo napovedano, ne, da se znajdem včasih kar v obeh vlogah. Bila sem rektorica, pa potem sem postala prevajalka, ampak sem lahko v obeh vlogah, ampak ne naenkrat, ne. Tako da ne bom jaz porazuma. Skratka, zanimal me je ta odnos predvsem, ne, lektorja in lektorice ali prevajalke in razumem ga kot zelo dinamičen proces. Tudi tako, kot sem zastavila, spodnaslov med osebnim in normativnim. To tako se mi je zgodilo, se pravi, da je ta razmislek o tem odnosu nastal zelo spontano, ob tem, ko sem prevedla leposlovno esejistično delo iz madžarščine v slovenščino o nebeški in zemljski ljubezni Petra Nadoša in sem seveda dobila v pregled lektorske pač popravke. In seveda tukaj lahko jih nekako razdelimo kar na tri dele. Kakšni so taki, da rečeš ojoj, ne, osebni kiks, ne. Potem kakšni so seveda, iščeš odgovore na vprašanje in od teh odgovore na vprašanja, ker se ti zdi, da so neka prazna mesta, da so diskutabilna mesta, da niso popolnoma jasna mesta, da tukaj se pogovarjamo osebnim in normativnim, iščemo potem razloge, zakaj in tako, kakšne možnosti so, kaj to pomeni, tako naprej. In seveda potem tretje, kjer je pa mogoče kakšna roka res presmela, kot se temu reče, ne, in pa mogoče predek sugerira, ne. Spravo zanima me tisto osrednje področje, tisto področje, kjer mogoče vsi, ki smo udeleženi v tem procesu, spravi avtor in prevajalec in lektor, iščemo tisto, bom rekla, pesniško krhko ravnovesje, ne. To je tisti trenutek, ko avtor konča, delo konča, ne, vemo, da je neskončno lahko dolgo in nikoli končano, po nekem trenutku, ko stvari pa držijo skupaj, rečemo bolj banalno, konča delo, ne, in ravno tako tudi prevajalec, ne, nikoli ne sme preiti v preveč osebno, preveč izbira med sinonimi, ne, to so te prevajalske dileme, mora slediti avtorju, ne, ne, recimo sebe ali tisto, kar je njemu všeč. In na drugi strani lektor, ki ravno tako zaide v polje osebnega, tudi avtorskega, ne, tudi o tem se lahko pogovarjamo, pa vendar je omejen, tako kot smo vsi trije omejeni, ne. No in tu so se meni zdele zelo zanimive stvari, ker sem verjetno tudi tako radoveden človek, da sem potem, ko sem že izbrala te popravke,
se je spraševalo o njihovi upravičenosti ali ne, ob tem, da seveda nekako sem potem povzela ta. Tudi to, kar je v priročnikih, torej ne najdemo vedno vseh primerov. Drugič, tudi to, kar je že normirano, ne velja enkrat za vselej. In tretjič so specifična poglavja, kjer lahko govorimo o leposlovju kot posebnem poglavju, o semantiki, stilistiki, avtorjev besednih in tako naprej. No in potem sem seveda jih razvrščala tako po pač, jezikovnih ravninah, kot našla sem nekakšna tipska mesta. No in recimo en tak, se pravi, zdaj so to izbrani pojavi, ne lahko bi jih bilo več, ampak mislim, da so to, to kar ta osrednja, kjer se mi je zdelo, da pač odgovori niso enoznačni ali pa odgovorjeni enkrat za vse. No recimo že veznik namreč, ne, če se ustavi najprej pri besednem redu in ustavi vezniške besede. Ne. Namreč tudi zgodovina ni doživetje samo, ampak je njegova kopija. Popravljeno, ne? Tudi zgodovina namreč. Ne? Sveda sem šla gledati potem v priročnike, kjer večinoma zelo lepo piše, da se pač veznik namreč ne pojavlja v inicialni rabi, se pravi ne na začetku besede in tako naprej. Aha, sem si mislila, očitno me je speljal pač jezik, iz katerega prevajam, čeprav, ne? Tudi tu toliko sem, imamo pogleda tudi v mačarski jezik in uskladnjam, da je ravno tako, ne, recimo pozicionira ta veznik namreč podobno, ne, kdaj je sredinska raba, kdaj je začetna raba in tako naprej podobno, vendar je avto uporabil vedno v inicialni začetni poziciji. Ne. Potem sem rekla, potem sem rekla, jaz sledila te poziciji in sem bila osupla ob tem popravku, potem to ni v redu, ne. Potem sem šla pregledovati. In seveda potem je proces postajal vedno bolj zanimiv, ne, sem vam pravim, to je dejansko proces in zelo zanimiv, ko sem odkrila, da pa vendar potem sem našla en primer v SSKJ, da kljub samo, se pravi, je, tukaj imam naveden tudi primer, namreč, ko sem ga pustil zunaj, so vlomili van, kljub samo je bil uporabljen, torej na začetku stavka, vendar tam pod zadnjimi primeri. Ampak potem je bilo pa še bolj zanimivo, recimo, ko sem šla pa gledati na te prostodostopne slovarje, nova beseda, seveda, to je raba zabeležena od vse povsod, pa vendar je bila vse, kar sem našla, kako bi rekla, veznik uporabljen pač na začetku stavka, vsi primeri so bili iz leposlovja, ali pa iz, recimo tukaj je potem tudi pesniška zbirka, ali pa recimo Gitica je kupil, no skratka, zbrali, nekako sem se le premikala v območje leposlovnega in potem sem takole se vprašala, ne, se pravi, ali je zdaj ta raba bila dopustna kot avtorska, tako je uporabil je mađarski avtor, jaz sem jo očitno temu sledila, ali gre tu seveda zdaj za ta vzorec, tuje jezikovni vzorec, ki sem ga pretirano uporabila, prenesla v svoj jezik in sem tudi jaz se premaknila preveč v tuji jezik. Ali je slogovno zaznamovana ali ne. Skratka, vprašanja so odprta in jaz čisto samo kot zanimivost povem to, da sem vse lektoričine popravke, kar se tiče tega, rabe vezniške besede sprejela, brez, ne omenila niti uredniku, niti lektorice. Ne. To je bilo čisto prosto moja lastna procedura, pa pretres same sebe. Ne. Tako. No in potem je bilo naslednje vprašanje, od katerem sem se ustavila, zamenjava vezniške besede, spravi pomeni vezniških besed, čeprav a, recimo, ne, in večkrat na več mestih, čeprav popravljen v a. Ne? In potem sem spet gledala po slovenski slovnici, pač kako so ti vezniki oziroma pomen veznikov definiran. In potem skratka ugotovila in ta prevedljivost dopustnega pač podredja v protivno predredje in tako naprej, vendar nekako nisem dobila spravi pri več avtorih, pri dr. Bulčevi, pri dr. Pač Tukorišiču v teh standardnih priročnikih in nekakor tukaj nisem našla odgovora na upravičenost tega popravka, zakaj bi čeprav, ki je nekako srednje protiven tudi, ne, vendar le dopušča, ne, bil zamenjen z A, ki pač velja za protivno. Nekako, če upoštevam še med pozadilno skladno, pa se tega nekaj nisem ujela. Ne, ampak to so mogoče že malenkostne zadeve, skratka tudi sem se pač spustila to. In potem podobno tudi vendar A in tako naprej.
ne? Torej protivnost, kolikšna mera protivnosti ali dopustnosti in tako naprej. Ne? Se pravi, premislek. No, potem naslednje poglavje je bila, naslednje poglavje je bilo vezava v glagolski zvez, ne? Kjer sem trčila tudi na vprašanje, kjer, na katero nisem pač dobila odgovora v teh priročnikih. Na podlagi do zdaj povedanega bi želel nakazati na to vsekakor očitno značilnost, da govori ta, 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 ta. In potem še drugi primer, pa čeprav s tem prisili vsakogar tudi k temu, da integrira in transformira v sebi zanikano kolektivno vedenje in tako naprej. Ne? Se pravi, pač vezava, govorimo o vezni, vezljivosti, recimo, ne? Torej nekako o vezni, o veznih skladenskih mestih, glavola, ali neopreznih. Ja. Skratka, kje lahko se pravi izpuščamo, kako bi rekli, ne? Recimo nakazati na to vsekakor očitno značilnost in samo nakazati vsekakor očitno značilnost. Ali pa prisili vsakogar tudi k temu, da integrira, ali pa prisili vsakogar tudi, da integrira. Ne? Se pravi, kdaj so ta mesta, preprosto oziroma kdaj so te predložne oblike izpustljive, a ne? In kdaj ne. Medtem, ko dobro, tu sem se pač v pisni obliki še malo več poukvarjala, recimo s tem tudi, kako je pri interferenčnih napakah, ker zelo pogosto so ravno te. Ne? In raziskovalka interference med slovenskim in madžarskim jezikom dr. Dernetova, recimo, se je veliko ukvarjala s tem in tu so napake res pogoste. Tako da sem se seveda jaz vprašala pri sebi, ali je to napaka, ali pa je to bolj področje čisto preprosto zdaj te osebnega sloga, tudi koliko lektor to čuti, da ni poudarjeno, ne, ker drugače, če poudarimo potem tudi k temu, če pa ne poudarimo in spustimo in tako naprej. To se mi zdelo spet eno tako mesto odprto ali torej velikemu popravljanju ali pa tudi ne. Ne, odvisno, kako spet subjektivno, kdo razume to kot poudarjeno, kdo pa ne. Je pa res, da v madžarščini je pogostejša ta raba s temi kazalnimi zaimki kot v slovenščini. Ne? Tako da sem se lahko vprašala tudi jaz, ne? Samo sebe, kdaj sem se videla bolj temo ali ono. No, potem gre za dvodelne vezniške besede. Ne? Tudi, kjer se v določenih primerih, torej so se te predložne zveze izpuščale, ponekod pa ne. Torej, če je res, da ločujem s pojmom človek sebe do vseh drugih živih biti od takrat, odkar nosim v sebi doživetje, ne? Od vseh vrst drugih živih biti, izpuščeno, izbrisano zdaj, odkar nosim v sebi doživetje. Potem na drugem mestu, recimo, ni identično, od koga ni česa, ampak po drugi strani pa postaje eno človeka povsem gotovo, spravo, od takrat, odkar spomin, ne? Tukaj pa je ostalo neko pravo. No in potem so tudi še mesta, kot kdaj poudarjeno in kdaj ni poudarjeno. Se pravi, koliko je zdaj to normativno, da je treba tako, ali ni treba tako, ali ne smeš tako, ali lahko. Kot tudi jaz nisem mogla podati števila tistih besed, ki bi se morale najti v mojih idealnih zrcalnih stavkih. Kot tudi jaz nisem mogla podati števila besed, ki bi se morale najti v mojih idealnih zrcalnih stavkih. Torej, ali sem jaz samo preveč sledila tukaj avtorju, ali pa je, in sem to doživljala bolj poudarjeno, drugače kot recimo lektorica, oziroma ali lektorica to lahko prepusti meni ali ne, skratka, imela pa sem, bila pa sem tista v končni vrsti, ki sem imela, torej, ki so mi pač dali v pogled vse popravke in sem jih jaz potem seveda sprejemala ali pa ne sprejemala. No, potem imamo tudi bolj specifično poglavje, recimo raba preteklega povoljnika, ki se mi je zdelo, recimo, dobro, če jo navedem primer, če bi bilo res, da ločujem s pojmom človek sebe od vseh drugih živih biti. Seveda, v madžarščini je ta pretekli povoljnik pogosto je uporabljen v slovenščini, pa je stilno zaznamovan.
Jaz sem seveda potem nekako pri sebi zagovarjala ravno ta esejistični pristop do tega, ne? In tudi kot semantično, stilistično prvino v tem smislu, kot se rabi slovenščini tudi predpretekli. Da s tem avtor, ki diskutira, ki relativizira, ki to je v resnici je diskurs, ne? Pisan literarno, da s tem poudarjeno ohranja tudi distanco, spravi ni trdi, ampak razmišlja, se sprašuje in dvomi. Ne? Spravi, gre za zvrst pisanja in avtor je osebni slog in sveda vprašanje v slovenščini je za odtenek jezikovno sicer bolj zaznamovan ali pa tudi preveč, ne? Torej, da raba ni več dopustna. No, potem recimo še kot zadnje poglavje, ki, od katerem sem se, ali pa popravki, od katerih sem se ustavila, recimo sama beseda izključno. Ne, sama jo uporabljam, zdaj ne vem, je to moja osebna manjura. Sem jo tako tudi prevedla iz mađarščine. In je to pravzaprav dobesedni prevod, ne? Tudi če govori kot koren besede, ne, je prav takšen, ne? Ključ odkleniti ali kakorkoli že. Torej, želijo posedovati tisto, kar lahko posedujeta izključno dve osebi in je bilo popravljeno v le dve osebi. Nekje na drugem mestu in avtor je velikokrat uporabil to besedo izključno, očitno tudi njemu, zelo ležalo oziroma je zelo izključeval, ne, zelo energično in strastno diskutiral. In seveda jaz sem temu sledila, je pa bilo enkrat popravljeno le, enkrat zgolj, enkrat samo, no, tega popravka pa moram reči, da pa sem vzela na svoja ramena in mi samo poštevala. Ker mislim, da sem tudi nekako tako si pri sebi razložila, ne, da samo žensko, recimo tukaj vidim, samo žensko ali moškega, ne, samo žensko bi bilo v tem smislu lahko ti mogoče razumljeno malce slabšalo, kot bi bilo ženske in moške, ne rabi ženske in moške spolne in tako naprej. No, skratka, s tem bi jaz končala. Ob teh konkretnih primerih sem se pač vprašala kup stvari in ampak to je bil čisto moj lasten, ko bi rekla o tem, sem spregovorila samo da. To je niti z lektorico, niti z urednikom, tako da, to je pač naša desna. Hvala lepa, Marjanta je pokazala, da je pravzaprav imela lastno izkušnjo, do katere se je pravzaprav predelila izkušnjo avtorja, prevajalca, do katere se je pozdila z izkušnjo lektorja in kompetencami lektorja in hodila priti svojim do dna. In pokazalo se je veliko odprtih vprašanj, predvsem na utemeljevanja in argumentiranja posegov. Sveda, to je verjetno ena od takih odprtih vprašanj. Obenem, ko se mi odpira vprašanje v končni fazi, ali potem avtor oziroma prevajalec dokončno odloči, katere pospome bo sprejel ali zavrnil. To se pravi, to je njegova nekaj končna volja in ga ne more lektor ali urednik ga ne morete prisiliti kot nasprotnika. Ampak to pozneje v diskusiji. Marjanci, hvala lepa. In zdaj prosim še Petra, a Tina Petrovič, o izkušnjah pri razmerje prevajalec, avtor, lektor v leposlovju. Hvala, lep pozdrav. Res jaz tukaj nekako zagovarjam ta lektorski glas. Moram reči, da nisem več živka kot mojega predhodnika. Sem bolj dvoživka, če že. Se pravi, glavno sem lektor, sem tudi avtor, nisem pa prevajalec. In to mogoče na začetku podarjam zato, ker je pri tem celem procesu, v katerem smo že marsikaj slišali, moram reči, da tudi zanimivih stvari sploh zame, ne? Ker nisem prevajalka in dobro slišati od kolegov, kako oni dojemajo cel proces. Se pravi, treba je nekako se vživeti v njihovo vlogo, v njihovo delo, ki ga upravljajo in ne biti preveč, da rečem, nerazumevajoč tudi do njih. Ker se bom osredotočila v glavnem na lektoriranje leposlovja, ker bomo pozneje od